Interaktivna govorna knjiga Učenje skozi igro, ki otroke med 3. in 7. letom starosti spontano uči črke, števila, barve, like in mnoge informacije, ki so pomembne za otrokov razvoj. Knjiga vsebuje tudi preproste igre in kvize, s katerimi otroci samostojno pridobivajo znanje. Nastala je v sodelovanju z otroškim psihologom in vsebuje več kot 1000 zvokov in besedil. Večfunkcijsko interaktivno pisalo, ki knjige iz zbirke Kuku bere, predvaja pesmi kot pravi MP3 predvajalnik. Kuku. Kako uporaba knjige in interaktivnega pisala deluje, si poglejte v nadaljevanju. Kuku. Povedal ti bom, kako se lahko igraš s to knjigo in kaj vse lahko v njej delaš. Želiš izvedeti nekaj o osebah in predmetih? S pisalom se dotakni izbrane osebe ali predmeta. Naša muca, Miša. Te zanima, kaj ti ljudje govorijo? S pisalom se dotakni izbrane osebe. Pazi, vroče je še. Popihati moraš. Želiš poslušati rime, pesmico ali druge zvoke? Dotakni se slike. Preizkusi se v enostavnem kvizu. Ali veš, odkot prihaja ta zvok? Odlično! Na njej so številke in tik-taka.